Beletrina, oživo! Lepo pozdravljeni v Beletrini oživo. Tokrat se bomo pogovarjali o izredno zanimivi knjigi japonske avtorice Mieko Kawakami z naslovom Vsa moja poletja. Gre za zgodbo treh žensk v treh različnih življenjskih obdobjih, ki nam skozi njihovo življenje ponuja vpogled v vprašanje spreminjanja ženskega telesa, materinstva, partnerstva in tudi nepartnerstva in s tem nam ponuja vpogled v košček sodobne japonske družbe. O romanu se bom pogovarjala s soprevajalcem dela Domnom Kavčičem. Domen, pozdravljen. Živjo, lep pozdrav. Mieko Kawakami je postala nekako prepoznavna z delom Dojke in jajčeca, izdana leta 2007, delo, ki je tudi kasneje osnova za prvi del romana Vsa moja poletja. Danes je prevedena v številne jezike. Haruki Murakami pravi, da je ona ena njegovih najljubših pisateljic. Ti si se kar nekaj časa družil z njenimi liki, z njeno zgodbo. V čem se je tebe najbolj dotaknila njena pisava? Mogoče, če najprej začnem z tem, kako smo se odločili za ta naslov, a ne? Ker bralci se bojo srečali zagotovo tudi z angleškim naslovom istega romana in se bojo spraševali mogoče, zakaj se razlikuje od slovenskega. Tukaj je slovenski naslov bolj zvest originalnemu, ki se glasi Natsu Monogatari. To pomeni dobesedno nekako poletna zgodba, poletne pripovedi, lahko je tudi množinsko. Ne? Hkrati je pa to tudi besedna igra na ime glavne junakinje, ki je ime Natsu oziroma Natsuko. Ta Natsu pomeni poletje, ko je ta značilna pripona ženskih japonskih imen. Se pravi, lahko pomeni naslov tudi Natsuina zgodba oziroma Natsukina zgodba, ne, kot je ime naslovne junakinje. Angleški naslov je pa vzet iz te novele, a ne, ki je bila razširjena in predelana v prvi del romana. Moram povedati, prvi del romana je prevedla Nina Habjan, soprevajalka. Drugi del sem prevedel jaz, ta je obsežnejši. In dogajata se pa tudi v različnih obdobjih, se pravi, med njima mine 8 let. Hkrati je tudi na neki meta ravni, a ne, se mi zdi legitimna odločitev za dva prevajalca, ker Nina soprevajalka je recimo Natsukinih let, kakor je bila v prvem delu, jaz sem nekako bolj bliže njenim letom v drugem delu. Tako da to je bila zanimiva odločitev za dva prevajalca. Zdaj se razlikujeta ta dva dela, a ne, tudi v načinu pisanja. Zdaj, tudi to se povezuje, a ne, z glavno junakinjo, ki se trudi postati pisateljica v prvem delu. V drugem delu jo pa srečamo že kot uveljavljeno pisateljico, ki se preživlja s pisanjem in literature in kolumen in tako naprej. Zdaj, moram povedati, da se je mene dotaknilo, ne, kot ste vprašali, najbolj ta neka zelo neka prvinska surovost njene pisave. V prvem delu je še, to se mi zdi še bolj očitno, v drugem delu je nekako bolj že izpiljeno. Še vedno me je pa pretresla ta cela arhitektura, kako je zgrajeno poglavje, recimo. Tukaj imamo različne od dialogov, potem imamo neka filozofska razmišljanja, ki se ponavadi ob koncih poglavi nekako sprevržel neka ali halucinacije ali neke mogoče tudi pijane blodnje ali sanje in kako je to zgrajeno, se mi zdi zelo, zelo zanimivo. No. Na nek način prepleta različne stile, zelo hibridno in prav s tem ustvarja nek poseben ritem dela, kot tudi avtorica sama poudarja na različnih pogovorih, da je zelo velik pomen dala, prav ritmu. Kako težko je bilo ta ritem iz japonščine potem prevesti v slovenščino? Ja, tukaj je še ta moment, ne, da dialogi so napisani v dialektu, se pravi, ta Natsuko in njena sestra in sestrina hčerka, se pravi Natsukina nečakinja, so vse iz Osake, se pravi, to je južno od Tokija, ne, ki ima svoj značilen dialekt. In Mieko Kawakami se je to
je to poskušala prenesti, ne, ta dialekt ni, običajno ni zapisana. Ne. Tako da tukaj je ona morala tudi poseči po neki inventivnosti. A ne. Zdaj, in tle, v tem se kaže tudi ta ritem. A ne. Osaško narečje je zelo spevno nekako, tudi bolj na nek način surovo, a kako bi rekel. Zdaj, tukaj smo se mi odločili, da bomo, da ne bi mogli, ne bi bilo pravično do, pač do slovenskih bralcev, da to prelijemo v nek slovenski dialekt, ki ima svoje neke stereotipe ali pa mogoče, kako ljudje na njega gledajo. Osaško ne rečem pa spet svoje. Ne? Tako da tukaj smo skušali pač z bolj splošno pogovornim ali pa tudi slengovskim izrazjem to nekako poustvariti ta ritem. Zdaj, kar se tiče pa teh raznih menjav iz nekih razmišljanj, notranjih monologov pa potem dialogov, a ne, je bilo, mislim, glede na značilnosti obeh jezikov, je slovenščina, mislim, da malo težje prenaša prekratke stavke, ne? Mislim, da je malo težko brati. Tako da v tem smislu ne bi rekel, da je bilo čisto enostavno to preslikati. Ne? Se mi pa zdi, da smo ujeli nekako tudi z raznimi pač, postopki, ta, recimo pač, ležeči tisk, razni pomišljaji in tako naprej. Se mi zdi, da smo na nek način skušali in da nam je uspelo postvariti ta ritem. No. Zelo dobro vam je uspelo postvariti ta ritem. Knjiga se zelo tekoče bere. Jaz sem jo prebrala skoraj da na dušek. Če greva k temu drugemu delu, kateremu ste se vi posvetili, nekako je glavni poudarek na tej protagonistkini želji po imeti otroka, ampak nekako se zdi, da njena želja ne izhaja toliko iz nekega dolgotrajnega partnerstva, ampak bolj zdi se iz nekega strahu pred osamljenostjo, tudi zavedanju, omenljivosti, mogoče tudi odtujenostjo in nekako skozi cel ta drugi del govori ne toliko o tem, da bi želela vzgajati otroka ali pa ga roditi, imeti otroka, ampak pravi, želim si spoznati otroka. Mhm. Kako lahko razumemo to njeno željo? Se je meni zdela zelo zanimiva formulacija, ne, uporabi glagol au oziroma v tej želelni obliki aitai, kar pomeni želim si spoznati, želim srečati, hkrati pa tudi lahko pomeni pogrešam. Tako da jaz sem se večinoma odločil za prevod želim si spoznati, a ne, včasih tudi želim srečati tega otroka. Zanimivo je, ona nima neke predstave, kakšno bi to bitje bilo. Ona samo želi živeti s tem, ga pač nares nekaj, kar ji telo omogoča in potem s tem bitjem živeti. A ne? To se mi je zdelo zelo zanimivo, ja, kot ste rekli, da ne izhaja iz nekega partnerstva, iz neke, tudi ne iz spolnosti, a ne, ker vemo, da zelo veliko govori o svoji aseksualnosti pravzaprav, ki jo pa niti ne problematizira preveč. A ne. Mislim, da gre tukaj prav za nek gon, ki ga niti sama ni dober ozavest, oziroma pač tudi ne ve sama, išče izraz, a ne, kako bi temu rekla. Prav nek ta materinski čut, a ne, nagon. Tako je videti. No. Tudi se ne sprašuje, kako bo potem. A ne. Čeprav jo, recimo osebe, ki jih srečuje v drugem delu, jo zelo soočajo s to njeno željo. A ne. Tudi ona sama išče to soočenje, mogoče išče potrditev, mogoče želi slišati nasprotno mnenje, ampak se mi zdi, da je ona že vnaprej odločena, da bo tega otroka imela. Čeprav tudi sama ne verjame čist, da je boratelj. Nekako je potrta, no, zdi se nekako potolčena od življenja. Čeprav, ja, vemo sicer, da je imela nekoliko okrnjeno otroštvo, ne vemo pa čist dobro, odkud ta njena potolčenost od sveta izhaja. Tako, ko ste omenili, da se v drugem delu sooča z različnimi ostalimi liki, nekako išče potrditev,
na eni strani je mogoče potrditev te njene želje, ker povejva, da si želi nekako tako do skrajnosti pripele to svojo željo, tudi da bi imela otroka preko darovane celice. Ja, ja. In lik jo soočajo z različnimi odzivi. Koliko pravzaprav ona da na te odzive? Ali je tako zelo trdno prepričana v to svojo željo, da nekako sledi? To je zanimivo. Ja. Pač glavna ta, mogoče bi lahko rekla, antagonistka, ne? Yuriko Zen se imenuje, ona je oseba, ki jo najbolj sooči s tem, da je imeti otroka sebično, a ne? Da je v bistvu mogoče celo neetično. To je ena, ta oseba je, ima zelo antinatalistična stališča, se pravi, razmnoževanje je nekaj, kar ne bi smel človek več početi, ker je toliko, ker povzroča samo trpljenje. Se pravi, ta Yuriko Zen izhaja iz, iz neke pač negativnega odnosa. Ne. Medtem ko Natsuko sama se pa zdi, da ima vsen, čeprav sama ne ve zakaj, ima ta pozitiven odnos. Ne. Rada bi mogoče ustvarila novo bitje, gli za to, da bi bilo temu bitju boljš na svetu, kot je bilo v njej. Ne. Zdaj, ja, srečuje se pa še z drugimi, velik se pogovarja z bivšimi sodelavkami, z ljudmi, ki jih sreča. In vsaka je po svoje, čeprav imajo negativne izkušnje recimo z otroštvom ali pa z starševstvom ali kakorkoli, jo nekako ne premakne v tej. Gli zato mislim, da izhaja iz nekega globokega mesta, ki ni ozaveščeno, a ne, ta želja po otroku. Ta želja po otroku je seveda nekako sproža tudi različna vprašanja o doživljanju in spreminjanju, predvsem ženskega telesa. Tudi avtorica pravi, da razmišljati o telesu pomeni razmišljati o minljivosti, o času, tudi o smrti. Kako se to še kaže skozi roman? Zdaj, Mieko Kawakami je sama povedala, da je zasnovala ta roman tako, da se tri glavne protagonistke, se pravi Natsuko, njena sestra Makiko in sestrina hčerka Midoriko, naredijo tako rekoč en krog. Ne? 8 let mine med prvim in drugim delom. Se pravi, en krog v življenju, kjer se pač neke stvari, ki so pomembne, premaknejo do drugim, a ne prioritetam. Tako da že ta zasnova romana je taka, ne, dvodelna. Potem veliko je govora, ne, ker Makiko, se pravi Natsukina sestra, je od nje, recimo, mogoče celo eno generacijo starejša. Tako da se ona sooča z drugimi spet telesnimi spremembami. A ne. Se pravi, ja, razmišljati, prav ta stavka je uporabila, a ne, Mieko Kawakami v intervjuju, da razmišljati o telesu pomeni razmišljati o času. Ne. Konkretno vidiš, kako čas mineva in se ti spreminjaš s tem. In je tudi zelo iskrena v opisovanju telesa. A ne. Res pred ničesar se ne ustraši. A ne. Imamo prizore v kopališču, recimo, a ne, kjer so zelo na tapeti kakšni ženski deli telesa. Tako da... Zelo ja. Iskreno in surovo. ja, bi rekel, ja. Zgodbo spremljamo večinoma skozi žensko perspektivo. Uh-huh. Moški so nekako odrinjeni na obrobje, večinoma povezani z nasiljem, tudi z alkoholizmom. Koliko prav to, kar spremljamo v romanu, nekako odseva tudi mogoče del sodobne japonske družbe? Ja, zanimiva je ta njena zelo negativna perspektiva do moških. No, iz vseh, praktično iz vseh likov ženskih veje to neko razočaranje do moških. Od zlorab do psihičnih, fizičnih odsotnosti, alkoholizma in tako naprej. V bistvu pač je na nek način to, se mi zdi, autobiografsko. Zvedeli smo, da je tudi sama avtorica odraščala brez očeta. A ne. Moram pa reči, da me preseneča, ne, ta zelo odklonilen odnos do recimo
pač imeti otroka sam ali z nekim moškim, sploh ne pride v enačbo nikoli nek moški. Ne? Ta neka druga njena prijateljica, s katero se veliko o tem pogovarja, ki Rika Jusa, ne? Je tudi sama pisateljica in ima tudi hčerko, spet je hčerka, ne? Sama. Ne? In pravi, ona pravi prav, za imeti otroka danes, hvala Bogu, ni več potrebno se ukvarjati z moškim poželenjem, dovolj je že ženska želja po imeti otroka. Ne? Zdaj, to je zdaj vprašanje, kako to odseva japonsko družbo. Ne? Meni se zdi, da jo kaže v precej slabi luči. Ne? Jaz moram reči, da sam takih izkušenj nimam. Verjamem, da je mogoče za koga resnična. Ne? Kaj vem, sem razmišljal o tem, recimo, mogoče pa pomankanje komunikacije, mogoče je pač neko nerazumevanje, ali pa kot je rekla moja babica, mogoče pa moški pa ženski sploh niso za skupi, a ne? Mogoče se to ne izdi. No, ko ste ravno to omenili, en citat, ki zelo nazorno opisuje prav to, o čemer sva zdaj govorila, in sicer pravi tako, po mojem se enkrat daleč v prihodnosti, ko bodo ženske nehale rojevati ali pa bodo izumili tehnologijo, da žensko telo za to sploh ne bo več potrebno, samo čudili tej naši modni muhi, da si moški in ženske delijo dom. Uh-huh. Ja, to je prav citat te Rike Juse, ne, prijateljce Natski, ne. In ona tudi, ona sama pove, da je odraščala brez očeta in tudi ona sama reče, mogoče imam zaradi tega predsodke do moških. Ne? Mogoče se ravno v tem, mogoče je nek razlog v tema. Ne? Se pravi, odsotnost, posledično pomankanje komunikacije in pomankanje razumevanja in posledično predsodki. Ne? Koliko je mogoče to danes posledica tudi nekega, predvsem na Japonskem, recimo zelo visokega tehnološkega napredka, neke odtujenosti, nenehnega dela, kolikor beremo, gledamo dokumentarce z tega področja. Je tukaj tudi kakšna povezava? Sigurno ne prispeva k nekemu večjemu druženju v živo, ne, ta nova tehnologija. Mogoče na Japonskem še toliko bolj, ali pa še toliko prej so dobili vse te napravice, a ne, s katerimi se ljudje potem ukvarjajo, namesto da bi se srečevali v živo. Še en moment tega je, da je Japonska zelo gosto naseljena država, posledično imajo tudi pač manj prostora na voljo, a ne, in se zato mogoče še toliko pogosteje umikajo v neko samoto, iščejo samoto, ne, ne pa toliko stika z drugimi ljudmi, mogoče. No, zanimivo, da protagonistka na koncu prav to idejo odsotnosti moškega pripelje do neke skrajnosti, lahko temu rečeva, ko se vseeno odloči, da bo imela otroka s tem moškim, ki ga spozna in nekako vmes tudi govori o neki naklonjenosti, morda zaljubljenosti. Ampak potem nekako izvemo, da si pravzaprav z njim ne želi živeti in tudi otroka si želi vzgajati sama. Uh-huh. Kje bi lahko iskali razlog za tako radikalno odločitev? Mogoče to, kar ste že omenili, neko globoko tudi razočaranje nad moškimi, kar izhaja verjetno tudi iz njenega otroštva, kot izvemo iz knjige. Sigurno izhaja iz njenega otroštva, ja. Zelo. Ona pač nikakor se ni mogla sprijazniti s tem, da je oče kar naenkrat izginul, ne, iz njenega življenja. In potem ga tudi videva v sanjah, v halucinacijah. Saj jaz sem ta prizor, ki je zelo močen za mene, prav to poglavje, ko se ji zdi, da vidi svojega očeta, ne, ki ga ni videla dejansko že verjetno desetletja. Ne, kako je eden od tistih, mislim, da so to smetarje, neki čistijo te pepelnike na javnih površinah in kako jemlje tiste čike razmočene iz pepelnika in jih ožema, ima potem tiste katranaste roke in tiste črne oči, ki žarijo in jo vrtajo in tako naprej. Se pravi, ja, videti je, da jo je zelo prizadela ta izkušnja, ne, izgube očeta. Mogoče misli, da bo ona
temu otroku prihranila nekaj tazga, kot je sama doživela. No. Kot ste rekli, ja, dejansko pravi, da se je zaljubila v tega Juna Aizawo, ki je mogoče skor edini, mogoče simpatičen moški lik v tem delu, če vemo, kako se sreča z darovalcem potencialnim semena. Ne, tisti prizori so res... človeku se maželo, da se obrača mogoče. Ta Juna Aizawa pa ja, pravi, da se je zaljubila vanga, ampak hkrati ve, da mu ne more dati tistega, kar misli, da bi on želel. A ne? Se pravi, ta njena aseksualnost je mogoče ovira, ne? Mogoče je tudi to ena od teh ovira. Ne? Se potem zmenita, ne? Da bo, še vedno bo se deloval pri vzgoji tega otroka, ampak nekak bi želela to narediti sama. Ne? Ne dobimo jasnega odgovora na to. No, zanimivo, poveva še to, a ne, da je ona tega njenega potem potencialnega partnera spoznala prav preko neke organizacije, kjer se je želela pozanimati o... Točno, ja. Ta Juna Aizawa je v bistvu pripada enemu združenju otrok, potomcev, darovalcev semena. Tako da vsi ti otroci so bili na Japonskem spočeti ilegalno, to ni bil legalni postopek. Zatorej tudi ni nekih pač seznamov teh darovalcev in otrok ne more vedeti, kdo ga je, kdo je njegov oče. Ne. In zanimivo je, da ta Juna Aizawa, kot ste rekla, sam išče svojega očeta, zelo trpi zaradi tega v življenju. A ne. In kljub temu senatsko odloči, da bo tega otroka, sicer bo ta otrok bo poznal očeta. Ne. To mi je kar presenetljivo, da v bistvu, kakor da ne bi tega, ne bom rekel dobro razmislila, a ne, ampak moram se po mojem spet vrniti na tisto, a ne, da je to pač nek gon, ki ga ne more ustaviti. A ne. Neka primarna želja, ja. Ki je večja od samih. Ja. Ne moramo ga tako razumsko zaobjeti. Ja. Mogoče se dotakniva samo še ene teme, ki nekako tli pod to glavno zgodbo, to je tema revščine oziroma pomanjkanja, ki jo na nek način tako na prvo žogo ne povezujemo z Japonsko, ampak je, tam je. Kako se kaže, poleg tega, kar ste že omenili, recimo, da izhaja Natsuko iz neke družine precej revne, ampak tudi kasneje nekako čutimo že v prvem delu in kasneje tudi v drugem delu to nek boj za življenje, za boljše življenje. Zanimivo je to, da se pravi, avtorica je opisovala verjetno pač svoje izkušnje in opazovanja, ne, in da je to, je pa sama omenila, da je to nekaj, kar ni pričakovala, da bo tok padlo v oči bralcem v tujini, ne, potem, ko se je roman prevedel v angleščino in posledično je postal razupit, mogoče, da ne rečem, no, ampak jo je presenetilo, da se je bral iz tega vidika, kako je na Japonskem sploh prisotna revščina. Ne? Da mogoče mi na Zahodu imamo neko napačno predstavo, iluzijo o tem, kako je Japonska dokaj enotna, kar se tiče premožnosti. Ne? Se pravi, da vsi spadajo v nekak srednji sloj. Vsi imajo približno enake težave, tako smo baje videli Japonsko, no. Zdaj, ja, seveda Japonci sami vejo, da pri njih obstaja to, čeprav mogoče je res bolj skrito, a ne. Niso pač neke ločene četrti, a ne, ki bi rekli, to je revna četrt, to je bogata, ampak je razslojenost nekje bolj prikrita, no, ni toliko razmejena, mogoče. Ja, se tudi, ja, v bistvu se začne knjiga že sama s tem poudarjanjem, kako je drugače, kako postaneš drugačen človek, verjetno, če odraščaš revna. No, tam je mogoče zanimiv moment, ko prav pove, ne,
kaj je simbol za revščino in sicer so to okna v stanovanju oziroma v hiši. Ja, to je ena od tistih res zanimivih primer, no, ki se mi zdi, da pač je v delih japonskih avtorjev za nas toliko bolj sveže. No. Ja, okna, ja. Hiša, ki ima malo okna, je revna. Ne. Oziroma zelo veliko, zelo podrobno gre v to razdelovanje, kaj je sploh za nekoga okno, za reveže je okno tam nekje skrito za nekim hladilnikom, za neko omaro. Ne. Bogataši imajo velika svetla okna s pogledom na vrt in tako naprej. Opisuje tudi zelo podrobno, kako ja, niso imeli denarja za vodo, elektriko, plin, za hrano, kako pač so jemali zelenjavo na kredo in tako naprej. Ne. Tako da, tudi potem, a ne, na koncu pride ta tema v spredje, ko se pojavi kot še en protirazlog, zakaj sam imeti otroka, a ne, ne pa s partnerjem. Biti samohranilka je zelo težko. A ne. In, na Japonskem si še, to jemljam citat iz knjige, si še pari težko privošča otroka, kaj šele samohranilka. Ne. In kljub temu se ona odloči, a ne, striktno, da bo že sama poskrbela za to. Tako da, tle gre za tudi za očitno neko dokazovanje. Ne. Če se ne motim prav omeniti, da tudi želi finančno sama poskrbeti za otroka. Ja. No, že prej ste omenili nekaj te recepcije knjige na Japonskem in na Zahodu. Verjetno gre za drugačno sprejemanje dela. Ne? Knjiga je bila na Japonskem izdana 2019 in takrat jo je nekako kar ponesla v slavo. Uh-huh. Kako drugače se vam zdi, da so knjigo sprejeli na Japonskem, kot jo beremo recimo mi? Zdaj, iz osebnih izkušenj moram povedati, koliko sem se pogovarjal z prijatelji, ki so v glavnem Tokičani. No. Je eni niso mogli prebaviti ravno zaradi tega vključevanja osaškega narečja. Ne. Nekako se jim je zdelo ali nepotrebno, ali sploh niso mogli. Mislim, da gre tudi za nerazumevanje, ker je zna biti precej različno, no, od tokijskega. Je pa avtorica povedala, da so na Japonskem brali ravno iz tega stališča antinatalizma, ki je zelo prisotno v romanu, in da so se mnogi strinjali, a ne, s to Yuriko Zen, ja. Da ni etično. Da ni smiselno. Kar je zanimivo, ne, v luči tega, da vemo, da se Japonska spopada z velikim upadom natalitete in posledično problemi, ki so pač s tem povezani, a ne. Zanimivo je ta perspektiva, no, ta pogled na življenje, da je res tako pesimističen, ne, da če bom nekega otroka na svet pripeljal, ne bom imel lepega življenja. Mislim, da je to pač ta kleč vsega tega. Ne. To se mi zdi zanimivo, ker se mi zdi Japonska meni še vedno čisto preprosto rečeno prijetna država. No. Tudi za bivanje, predvidevam. Tudi za bivanje, zdaj ne vem, kako je, če tam delaš, a ne, od dneva do, od jutra do večera. Verjetno ne, ampak je zelo poskrbljeno, no, za vse vidike udobnosti. A ne. Ne glede na vse, Natsuko se vseeno odloči, da bo otroka imela in tudi sama knjiga se zaključi z zelo ganljivim prizorom poroda in tudi rojstva. Nikjer pa ne izvemo nič o tem, kaj njenega pogleda v prihodnost. Nikjer se ne sprašuje, kakšen starš pravzaprav bo. Pa mogoče, če s tem zaključiva tudi ta najin pogovor, se pravi z nekim začetkom. Jaz mislim, ja, da izhaja ravno iz tega, da je v bistvu tle čutiti ta žarek upanja. Ne? Ona se ne sprašuje, ona ve, po mojem, ve, da bo pač življenju tega otroka lepo. Pa, tudi če ne bo, ga bo ona ustvarila. Jaz mi zdi, da pač izhaja iz neke te želje omogočiti nekemu bitju res lepo življenje. Ne? Nasprotno od Yuriko Zen, ki pa izhaja ravno iz nekega obupa nad življenjem, ne? Ker je imela pač take slabe izkušnje v življenju.
Tako da, ja, mislim, da se zaključi optimistično. Ne? Čeprav ne izvemo, ne izvemo niti o njenih misli o tem, kako bo biti starša. Ne? Jaz mislim, da ona verjame, da bo pač... Ker vidimo recimo tudi v interakciji z hčerkico od njene prijateljice, pisateljice, kako je ona v bistvu nežna, kako veliko ji pomeni stik z otrokama. Ne? Tist prizor se mi je močno vtisnil v spomin, kako objame tega otročička in kakšne predstave se ji porodijo ob vonjanju njene kože, a ne, od te dekelce. Tako da jaz verjamem, da bo nežna in dobra mama. Vsekakor knjiga vredna branja. Domen, hvala lepa za pogovor. Hvala vam za povabilo. Vam pa hvala lepa za pozornost. Do naslednjič. Beletrina, v živo.